koksta på danska. Mela babico, ki je takrat ful vozila okrog, a naj je še rabila iti ali do zdravnika, ali v trgovino, ali magari k kolegici na pijačo, a ne. Jaz sem zmeri rekla, če rabiš, poklič, jaz prijem po tebe, te naložim, te pele in grem, a ne. Pol konc leta, no, je žal pač umrla. In lih v tistem obdobju, no, sem jaz videla na internetu to obvestilo o prostoferjih. Pridite k nam, pridružite se, iščemo prostovoljce. In sem rekla, evo, to mi je pač pisal na kožo, da jaz nekaj pač nadaljujem pač moje poslanstvo. Rada sem v družbi, rada se konektam z drugimi. Veliko pomeni, no, medgeneracijsko povezovanje. Mogoče bi rekla, da me nafila z energijo. Tako čisto dobre vole sem. Tudi na ta način lahko jaz trosim svojo dobro volo z drugimi. Imaš kar polno dušo tule noter. Ne vem, take lepi občutki so, no. Mogoče tudi malo osamljenost. Se mi zdi, da sem opazila, nekateri so osamljeni, so sami, a ne. Velikim uporabnicam, uporabnikom, toliko veliko pomeni. Mal počvekaš, tako, kak bi rekla, small talk, pa jim prav vidiš jim na obrazu, da so rabili nekaj takega. Vse se dano, če se hoče. Je bilo eno obdobje, se ful spomnim. V enem mesecu so me poklicali 5-krat in tisti mesec jaz nisem mogla pač voziti, a ne. In jaz sem kar po telefonu rekla, zdaj ste me že tukrat kontaktirali, pa je žal pač ne morem. Na meni je prav hudo, ker ne morem prideti, a ne, ker ne morem nuditi pomoči, a ne. Sem rekla, upam, da me ne bo tej seznama izbrisala. Ampak to so tako prijazni na drugi strani zlate mreže, rečejo, to ni noben problem. Kličemo naprej, kjer utegne. To ni nič obvezujoče, kolikor zmoreš. Tudi, če bi enkrat na leto bilo, ne, sam da si pač del tega. Zdaj bom 25 let in kaj ne rečem, jaz sem ponosna, da sem najmlajša in rada bi tudi spodbudila druge mlade, da niso samo starejši občani, pa pol jaz, da ni takega razmaka, a ne, da bi bilo še mogoče. Sem Timaja Štravs in sem prostoferka.